Rodila sem se v Kolumbiji, v glavnem mestu Bogote, kjer sem živela od otroštva. V Kolumbiji sem živela do svojega 35. leta, ko sem se poročila. Zgodba se je začela, ko sem bila stara 25 let. Na univerzi sem študirala turistično smer, kar je bila moja prava poklicna pot. Odšla sem na univerzo in na dan, ko sem ujela ta avtobus, si nikoli nisem mislila, da bo to moj zadnji dan življenja. Nikoli si nisem mislila, da bom imela tisti dan nesrečo. Vsak dan sem rutinsko ujela avtobus, da bi šla na univerzo. Na univerzi bi opravila vsakodnevno rutino, šla na predavanja, opravila vaje in se nato vrnila domov. To sem počela. Odšla sem in ujela avtobus. Vozniku sem rekla, naj ustavi na vogalu. Avtobusi v Kolumbiji imajo vrata spredaj in zadaj. Šla sem proti zadnjim vratom in vozniku signalizirala, naj ustavi. Tam je mali zvonec, da voznik ve, da želiš, da ustavi, in sem pozvonila. Mislila sem, da mi je rekel, da bo vrata odprl zadaj, toda dejansko me ni videl. Obrnil je volan ostro na levo, ker je bil semafor oranžen. Moral bi ustaviti, toda ni hotel, ker je želel priti skozi oranžno luč. Tako je prišel skozi oranžno luč. Prav takrat pa so se vrata odprla in sila obračanja me je potisnila ven. Vrgla me je na ulico. Padla sem na ulico in v tistem trenutku se nisem ničesar več zavedala. Edino, kar sem vedela, je bil glas ženske, ki je rekla, ubil si jo. Rekla je, ubil si jo, jaz pa sem rekla, ne vem, kaj se mi dogaja. V tistem trenutku sem zapustila svoje telo in videla skupino ljudi stati okoli mene in lužo krvi okoli moje glave. Res veliko lužo, ker sem imela počeno lobanjo. Takoj sem se začela dvigati proč od svojega telesa in okoli sebe sem videla ljudi, hiše, strehe hiš. V trenutku sem šla skozi oblake in še više od oblakov. Zapustila sem zemljo. Lahko sem videla planete. Videla sem Jupiter, Saturn in celo Mars. Videla sem vse vesolje, ker me je pretreslo, ker nisem vedela, kaj se mi dogaja. Toda imela sem dober občutek. To ni bil slab občutek. Počutila sem se dobro. Kot bi moj duh lebdel in nisem čutila teže svojega mesa. Težko je pojasniti, ampak tako sem se počutila takoj, ko sem zapustila svoje telo. Videla sem celotno vesolje. Bilo je kot nekaj milisekund. Šla sem skozi tunel, v katerem ni bilo svetlobe. Bila je popolna tema, kot da sem vstopila v jamo. Popolnoma črno jamo. Celo svojih dlani nisem mogla videti. Nisem videla svojega telesa, kot da sem prišla v drugo območje, ki ga živa še nisem izkusila. Rekla sem si, ali sem živa ali sem mrtva. Dotaknila sem se dlani in moji prsti so šli skozi mojo roko, kot da bi bili prozorni. Roka mi je šla skozi in vedela sem, da ni mesa. Dejansko se nisem dotaknila mesa. Rekla sem, ali sem mrtva, kaj se mi dogaja. Potem sem začutila prisotnost. Glasove za seboj, ki so se norčevali iz mene. Začeli so se mi smejati in o meni govoriti grde stvari. Ti si slaba oseba. Najslabša si in zaslužiš si biti tukaj. Zato sem rekla, kdo ste? Vendar mi niso odgovorili, samo smejali so se. Ha, ha, ha. In spet so me zasmehovali in se mi smejali. In se mi stalno približevali.
Skušala sem slišati te prisotnosti ali duhove, ker sem se zelo bala, kot bi bile to pošasti, in ko so se mi poskušale približati, sem jih skušala obiti po desni. Spet sem se spotaknila, nato pa sem stekla v spredje na levo, vendar sem naletela na drugo steno in takrat sem spoznala, da sem v tunelu. Zadaj v tunelu sem videla ogenj. Začutila sem vročino ognja. Slišala sem krike, kot bi nekoga mučili. Tiste ljudi so mučili. Slišala sem te krike in bila sem zelo prestrašena. Nisem vedela, kje sem. Zato sem rekla, kje sem, kje sem? In odgovorili so mi, ne veš? Rekla sem, ne. Si pri vratih pekla. In ko so to rekli, sem bila v popolnem šoku. Nisem vedela, kaj storiti, toda rekla sem jim, ne morem biti pri vratih pekla, jaz sem dober človek. Ne morem umreti, vendar so mi rekli, mrtva si in tukaj boš zavedno. Nikoli ne boš imela nobene druge vrste obstoja, edina prihodnost zate bo na tem kraju mučenja. Mučena boš na veke. Ves čas boš mučena. Kako me boste mučili, ne razumem. Potem so me zgrabili in vlekli moje roke. In začeli so trgati meso iz mojih rok. Kremple so imeli strašno dolge. Ko so me zgrabili za roki, je bilo, kot bi me živo odirali. Bilo je strašno boleče, ker ko si mrtev, čutiš stvari bolj intenzivno, kot ko si živ. Čutila postanejo ostrejša, fizično bolečino čutiš bolj intenzivno in vonjaš bolj močno. Vonjala sem njihov prevladujoči smrad, ker so bili čista smrt. Smrteli so kot mrtve podgane. To je bil grozen von in vedela sem, da sem na strašno grdem mestu. In rekla sem jim, naj gredo proč od mene, naj me pustijo, toda niso me hoteli pustiti. Takrat sem bila katoličanka, hodila sem v katoliško cerkev. In ugotovila, da je bilo biti katoličanka zame najboljše. Odraščala sem v katoliški družini, vsak teden sem šla v cerkev. Tudi ob nedeljah sem hodila v cerkev, vendar nisem proučevala Biblije. Poslušala sem pridigo in prebrala del, ki nam ga je dal duhovnik. Nikakor nisem globje preučevala svetega pisma. Bila sem katoličanka, ki hodi v cerkev. In je videti kot kristjan, v resnici pa nisem bila kristjan. To je bila le obveznost, da bi morala ob nedeljah hoditi v cerkev. Toda to je bilo vse, nič več kot to. Nič več kot to. Moja hiša je bila polna kipov, imela sem devico Marijo in sveto Terezo, svetka Martina Revnih, svetka Gregorja. Ko moja mama mi je umrla, ko sem bila zelo mlada, bila je bolna in vedno molila k svetnikom. Upala je, da jo bodo oni ozdravili njene bolezni v nogi. Imela je veliko kipov svetka Gregorja, ki naj bi bil zdravnik ali kaj takega. Mi malikujemo svetnike, predvidevamo, da so svetniki, veliko smo jih malikovali. Najpomembnejša je bila devica Marija, med odraščanjem sem jo oboževala. Verjela sem, da je bila devica Marija nekaj zelo posebnega. Ko sem bila v tunelu v peklu, so se mi te zle prisotnosti povedale, da nisem zadovoljila zapovedi svojega Boga in zato si tukaj, ker nisi izpolnila zapovedi svojega Boga. Rekla sem to, da kaj so zapovedi, ne vem, katere zapovedi nisem izpolnila. Zakaj si zaslužim pekel, če nisem ubijala, kradla, varala?
Mislila sem, da je bilo v mojem življenju vse v redu. Vendar sem storila druge stvari, ki niso bile v skladu z zapovedmi. Kaj se je zgodilo? Takrat, ko so me mučili in me odirali, je bila edina stvar, na kar sem se lahko spomnila Gospodova molitev v Markovem evangeliju. Zato sem si rekla, da bom molila, to moram storiti. In začela moliti Gospodovo molitev, Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime. In vsakič, ko sem kaj rekla, so me še bolj mučili in trgali, da sem kričala od bolečine, toda vztrajala sem. Ne bom ostala tukaj, vem, da obstaja Bog, ki mi bo odpustil. Vem, da obstaja Bog, ki se me bo usmilil. Odpustil mi bo in On me bo vzel iz tega kraja. Ne morem vso večnost ostati v peklu. Tu ne morem ostati večno, zato sem ustrajala, dokler nisem končala Gospodove molitve. Spomnila sem se, da je edino ime, ki je nad vso zemljo in celo vesoljem ime Jezus, zato sem jim rekla, poznam ime, ki je nad vso zemljo in vesoljem, ki je močnejše od vas. In molila bom k temu imenu, da me vzame od tukaj, da me izvleče iz tega pekla. Rekli so to pa ne, nobenega upanja nimaš, tukaj boš ostala za vso večnost. Toda rekla sem ne, vem, da če ga pokličem, me bo slišal in me bo rešil, zato sem začela govoriti. Jezus, prosim, reši me, prosim, reši me. Takoj se ni nič zgodilo, prvič se ni zgodilo nič. Rekli so, ne boš odšla od tukaj, tukaj boš ostala za stalno. Vendar sem rekla, da odhajam od tu in sem drugič zaklicala. Jezus, prosim, pomagaj mi, prosim, da oprostiš vse moje grehe, vse slabe stvari, ki sem jih storila v življenju. Odpusti mi, pokazala sem se vseh slabih stvari, ki sem jih storila. Če sem koga zaničevala, če sem pozabila kako izmed tvojih zapovedi, če nisem izpolnila nečesa iz tvojih zapovedi, prosim, odpusti mi in mi pokaži, po kateri poti moram iti, kaj moram storiti, da bom rešena, da bom živela sveto, da bi bila lahko v tvoji prisotnosti. Potem sem spet rekla, Jezus, prosim, reši me. Ampak spet se ni nič zgodilo. Ves čas sem klicala k Bogu za milost. Vlekli so me nazaj proti zadnjemu delu tunela. Nameravali so me vreči v večni ogenj. Počutila sem se, da bom zgorela in že sem začela čutiti pekoč ogenj. Po vsem telesu sem čutila plamene in edina stvar, ki sem jo lahko rekla, je bila, Jezus, obljubljam, da ti bom sledila vse svoje življenje, sledila bom tvoji besedi. Sledila ti bom in obljubljam ti, da ti bom zvesta, toda prosim, daj mi še eno priložnost. Še eno priložnost za življenje in da bi lahko spremenila svoje življenje. Bog, prosim, reši me iz tega kraja. V tem trenutku vsi demoni so me zapustili, pustili so me svobodno. Rekla sem, wow, kaj pa je to? Nekaj se je zgodilo in nisem bila več v tunelu, tunel se je nekako odprl. Tam je bila veličastna pot, kot če bi šla v vrt poln čudovitih rož. Veličastnih rož, dragocenih rož, nikoli v življenju še nisem videla takšnih rož, kot da so rože plesale. Plesale so in hkrati pele Hozana, Hozana najvišjemu. Blagoslovljen odrešenik, blagoslovljen Gospod Jezus Kristus, kateremu pripadajo vse časti. Slava našemu Gospodu Jezusu Kristusu. Bila sem kot, wow, to je bilo neverjetno. Mislim, da sem občutila Božjo ljubezen, kot bi me Bog objemal in mi rekel, da me ljubi. Tako močno prisotnost sem čutila, da sem se umaknila in začela sem jokati. Jokala sem in jokala, ker sem čutila, da nisem zaslužila, da bi bila na tem mestu. Čutila sem, da si resnično zaslužim pekel. Morda boste rekli, zakaj sem zaslužila pekel, ker sem bila tako čista. Moje srce ni bilo čisto. Moja čustva niso bila pravilna, naredila sem veliko stvari, ki mi jih je Bog želel razkriti. To so bile slabe stvari, ki sem jih naredila. Tisti trenutek sem nadaljevala, ker je bila pot spektakularna. Bilo je, kot da sem šla proti slapu.
Ob izviru slapa sem videla zelo lepo kristalno figuro, kakor voda, ki je padala, in čutila sem, da me čisti. Čistila in umila me je vse umazanije mojega preteklega življenja. Čutila sem, da me je vsa ta voda prala in čistila moje življenje, srce in dušo. Potem sem začutila mir. Končno sem začutila neverjeten mir, ki ga nikoli v življenju nisem občutila. Nikoli nisem občutila takšnega miru. Nikoli več nisem občutila takšnega miru, kot sem ga čutila, ko sem bila v Božji navzočnosti. Do sebe sem čutila Božjo ljubezen in rekel mi je, hčerka. V tem trenutku se je pred mano pojavil Jezus in rekel, naj se ustavim za trenutek. Zato se sem ustavila, rekel mi je, veš, kam si bila namenjena. Odgovorila sem, da, v pekel. Da, ti boš obsojena na pekel, rekla sem, ampak zakaj, če sem bila tako dober človek? Hodila sem v cerkev, prejela obhajilo, hodila k spovedi in vse to. Rekel mi je, počakaj, pokazal ti bom tvoje življenje. In veste, kaj se je potem zgodilo? Pokazal mi je vse moje življenje kot v filmu, ki ga gledaš v kinu in mi pričel pojasnevati. Ali vidiš ta del tukaj, ko si bila stara 10 let? Lagala si svojim staršem in jim povedala, da boš naredila eno stvar, vendar si storila nekaj drugega. Na videz majhna laž je velika laž. To je velik greh. Nikoli si nisem mislila, da s tem, ko lažeš in razmišljaš o slabih stvarih, o prijateljih ali nekom drugem, da je v nebesih to velik greh. V nebesih je to velik greh, mi je rekel. Najslabše pa je, da si malikovala mojo mater, devico Marijo. Odgovorila sem, da, ampak ali je to slabo? Rekel je, da, to je zelo slabo, ker nikogar ne bi smela malikovati. Niti svetnikov, niti moja mater, ker samo meni pripada čast in oboževanje. In slava pripada Bogu Očetu, Sinu in Svetemu Duhu, ker smo trije v eni osebi, morala bi dati čast Bogu, ne pa devici, niti ne drugim svetnikom ali drugim podobam. Rekla sem, ti imaš tako prav, oče. Še en greh, za katerega si bila obsojena, je ta najhujši greh, za katerega bi bila obsojena na pekel, ker nisi odpustila. Rekla sem, ne vem, komu nisem odpustila. Rekel je, dobro, veš, komu nisi odpustila. Rekla sem, svoji mačehi? Rekel je, da, tvoji mačehi. Rekla sem, ubila je mojo mamo, vem, da je ubila mojo mamo, ker je izvajala čarovništvo. V lutke je zapadala igle, to je vudu. Rekel mi je, da, ona je čarovnica. Rekla sem, ubila je mojo mamo. Ker ko mi je umrla mama, sem našla punčko z iglami v njej. Vedela sem, da je mačeha ta načrt izvedla, da bi lahko bila z mojim očetom. Zato sem imela v svoji duši to zamero do nje. Imela sem do zamero do svoje mačehe in to sem začutila. Oprostite, to je bila zamera, ki sem jo imela. Nisem mogla pozabiti, ker je ubila mojo mamo. Zame je bila to najslabša možna stvar. Zakaj bi ubila mojo mamo? Da bi bila z očetom? Ni bilo pošteno, ker sem bila takrat edini otrok, nisem imela bratov ali sester. Edina oseba, v katero sem lahko zaupala, je bila moja mama in moji prijatelji. Potem mi je vzela mojo mamo. Tako sem ostala brez matere, ostala sem z očetom in nisem imela bratov ali sester. Tako sem s tekom svoje mladosti počutila zelo osamljeno. To je bil zelo žalosten čas, ker nisem imela nikomor, kateremu bi lahko zaupala skrivnosti, s katerim bi lahko delila stvari, ki so mi bile pomembne. Moja mama je umrla, ko sem bila stara 15 let. Malo potem, ko sem končala srednjo šolo, je moja mama žal umrla. In to se je zgodilo zaradi čarovništva, ki ga je počela moja mačeha zoper mojo mamo. Torej, kaj se je zgodilo? V trenutku, ko sem umrla, sem čutila, da me je požirala ta zamera. To je kot, če imaš nekaj, česar se ne moreš znebiti. Tega nisem mogla izvleči iz srca.
To je grenkoba, ki te boli, žalosti te celo tvoje življenje. In rekel mi je, da, to je bil tvoj največji greh in zaradi tega greha si bila obsojena na pekel. In rekla sem si, oh, popolnoma prav imaš, zaslužim si pekel. Nažalost, mislimo, da je neodpuščanje samo majhen greh. Ampak dejansko gre za ogromen greh. V Bibliji piše, bratje in sestre, če ne odpustiš svojemu bratu, ti ne bo odpuščeno. Bog vam bo odpustil, če boste odpustili svojim bratom. Ni pomembno, če so ubili tvojo mater, ali če so storili nekaj vam ali vaši družini. Pomembno je, da jih morate ljubiti in pravi, da bi morali ljubiti svoje najslabše sovražnike. Tako piše in to mi je Bog povedal, da jo moram ljubiti. Moraš jo ljubiti in odpustiti, ker če zdaj ne odpustiš, te bom poslal nazaj v pekel. Ne, ne, Gospod, obljubim, da jo bom odpustila, ne želim iti nazaj v pekel. Potem mi je rekel, v redu, res moraš jo odpustiti iz vsega srca in na ta način lahko ostaneš tukaj ali pa se vrneš na zemljo. Pustil ti bom, da izbereš. Lahko ostaneš tukaj ali pa se vrneš. Nisem vedela, kaj bi storila. Mislim, želim ostati tukaj, rada bi ostala tukaj. To, da sem v nebesih, je res lepo. Čutiš ljubezen, ki je nikoli nisi videl v svojem življenju. To je ljubezen. In to je mir, to je božanska mirnost, te brez kakršnihkoli skrbi, brez česarkoli, kar bi zagrenilo življenje. To je, da se počutite popolnoma srečno, da čutite radost Boga. In Bogu sem rekla, rada bi ostala tukaj, to da pošli me nazaj na zemljo, da lahko pokažem svojemu očetu. Pokazal mi je vizijo mojega očeta, kot da bi mi dal podobo mojega očeta in mi pokazal, da moj oče trpi. Jokal je zaradi mene. Ker veste, da sem umrla in zaradi mene je tako trpel in tako sem rekla Bogu. Hočem nazaj, ker moram skrbeti za očeta, jaz sem edina hčerka in mislim, da se moram vrniti. Izpolniti moram namen, iti nazaj in poskrbeti za svojega očeta. In Gospod mi je rekel, to je dober razlog, da greš nazaj. Ampak povej mi, ali imaš še kakšen drug razlog, da bi te moral poslati nazaj. Rekla sem, ker želim imeti družino. Ja, to je dober razlog za družino, je rekel. Da, želim imeti nekaj otrok. In on mi je rekel, da, to je dobro. To je drug zelo dober razlog, da imela boš družino in moža. Vendar bo to šele nekaj let potem, ko se vrneš na zemljo, da boš imela priložnost imeti družino. Nisem vedela, zakaj je rekel, da bom tako dolgo morala čakati, da bom imela družino. Rekel je, ker se moraš najprej naučiti brati mojo besedo, da bi se naučila moje besede in jo preučevala. Da bi hodila po moji besedi in moraš biti na novo rojena. In rekla sem mu, Gospod, kako sem lahko ponovno rojena? Ne vem, kako naj to storim. Mislim, da kot Iličani ne vedo ničesar, kako biti na novo rojen. Bila sem krščena, kaj še potrebujem? In rekel mi je, ne, ti moraš biti na novo rojena in na novo se moraš dati krstiti. To je red, da živiš življenje v Kristusu z menoj, tako da bom ob tvoji strani. In rekla sem mu, oh, v redu, sedaj razumem, vendar ne razumem dobro, kako bom to sama naredila na zemlji. Kdo mi bo pomagal? Kdo? In rekel mi je, ne skrbi, moja hčerka, jaz ti bom pomagal, jaz te bom vodil, s teboj bom v tvoji strani, vedno bom s teboj, spremljal te bom. Ne bom te zapustil, ne bom te zapustil, vedno bom v tvoji strani. In rekla sem mu, Gospod, to je dobro, tudi zakaj moram počakati, da bi imela moža? Rekel mi je, dokler ne spremeniš svojega življenja in narediš 180 stopinsko spremembo, ti ne bom dal moža. Popolnoma moraš spremeniti svoj način življenja in razmišljanja. Kot vidite, sem v svojem katoliškem življenju hodila v diskoteke, na ples. Pila sem, nisem bila alkoholik, toda včasih sem popila pivo, vino. Veste, to so stvari, ki niso pomembne, če si katolik. Lahko greš na zabave. To ni slabo, lahko imaš fanta. Tudi to ni slabo, kaj ne? Toda, če si kristjan, je drugače. Če si kristjan, moraš biti zelo iskren v svojem načinu življenja.
Moraš biti čist, kot je Bog, kajti Bog nas ne kliče, da smo popolni. Vendar nas kliče, da bi bili sveti, toda tega nisem razumela. Nisem razumela, kaj to pomeni, kaj s tem misli. Rekla sem mu, da me nihče ni naučil, kako hoditi v besedi. Nihče mi ni pojasnil, kaj to pomeni in rekel mi je, ne skrbi, usmerjal te bom v cerkev, kjer se lahko učiš moje besede. Rekla sem v redu. Rekel mi je, če boš sedaj vstopila v nebesa, potem bi šlo za las. Rekla sem mu, zakaj? Rekel je, vstopila bi za las, ker zame nisi pridobila niti ene duše. Rekla sem, kaj misliš tem, da ti nisem pridobila niti ene same duše? Rekel je, ko pridobivaš duše, si zaslužiš krone. In rekla sem, oh, krone. In rekla sem, Jezus, kaj so krone? In rekel je, krone si zaslužite tukaj v nebesi, ko evangelizirate, delite moje besede z nekom, ki me nikoli ni poznal, ki še nikoli ni slišal zame, on ne ve, kaj je ime Jezusa Kristusa. Tudi, ko se pogovorite s to osebo o meni in jim poveste, kaj se mi je zgodilo, da sem se žrtvoval za vse vas, da sem plačal ceno greha na križu in ko tej osebi pokažete, kaj pomeni spremeniti njihovo življenje, da bi lahko življenje predali meni, ko pridobite enega za mene, si zaslužite krono v nebesih. In rekla sem, wow, to je precejšen posel. Rekel je, da, to je velika naloga, to je tvoje novo življenje. Naučiti se moraš začeti učiti ljudi in ko boš to na zemlji delala, boš začela služiti krone in začela boš graditi svojo hišo, dvorec, v katerem boš živela v nebesih. Graditi začneš med tem, ko si še na zemlji, ko zame pridobivaš duše. Rekla sem, oh, tega sploh nisem vedela, nikoli prej nisem bila v Božji prisotnosti. Veste, če ne bi umrla, ne bi vedela, da to sploh obstaja. Ne bi vedela, da moram delati, da si zaslužim krone v nebesih. In to vam želim povedati, bratje in sestre, da imam številne grehe, za katere sem bila obsojena. Toda najhujši izmed grehov, za katere sem bila obsojena, je bilo malikovanje in neodpuščanje. Neodpuščanje je bil najhujši greh, ki me ga je pokazal, ampak poleg tega so bili še drugi grehi. Rekel je, nisi služila ljudem, nisi bila ponižna in moraš biti ponižna pred Gospodom in se ponižati pred svojimi brati in sestrami. In začeti ljubiti ljudi, kot so revni, pravzaprav ni pomembno, ali so revni ali bogati. Toda začeti se jim moraš predajati, da bi jim služila. Moraš se predajati služenju ljudem, tistim, ki so sirote, vdove ali vdovci. Obiskati moraš starejše, tiste, ki so v poznih letih. Im dati ljubezen, stvari, ki jih nimajo, ker nimajo družine. In ljudem na zemlji moraš začeti kazati ljubezen, ker je edina priložnost, da si zaslužiš krone, da narediš to, kar ti govorim. To je tisto, kar hočem, da narediš. Želim, da začneš kazati ljudem ljubezen stvari, ki jih kot katolik nikoli nisi počela. Rekla sem mu, da prav imaš. Kot katoličanka nikoli nisem počela kaj takega. Nikoli nisem imela misli, da bi služila ljudem kot v krščanski cerkvi in kot katoličan. To me je zaradi tega ni posebej skrbelo, ker kot katoličanka me je skrbelo, da sem se lepo oblačila, da sem v najboljši srednji šoli ali na fakulteti, da sem bila modna, gledala filme in mislila sem, da je vse to v redu. Mislila sem, da je bilo vse to dobro. Ampak vse to je bilo napačno. Greh, ki sem ga nagovala, je bil, da sem živela svetovljansko življenje. To je bil velik greh. Kasneje mi je rekel, v redu, poslal te bom na zemljo, toda preden te pošlem nazaj na zemljo, moraš vedeti, da imaš namen in ta namen ti bom sedaj pojasnil. Tvoj namen je, da pričuješ vsem, ki bodo prišli s teboj v stik in jim poveš, da je pekel in da so nebesa in da je pekel resničen in da so nebesa resnična in da če zagrešiš celo en sam greh, boš odšel v pekel. Če brat ne sledi 10 zapovedim, bo obsojen na ognjeni pekel. In zelo žalostno je, da je toliko ljudi, ki bodo obsojeni na pekel. Ker je v peklu na tisoče duš, hočem reči, da je to grozen kraj, da greš tja za en sam greh.
bratje in sestre, moram vam povedati, da to ni kraj, ki si ga ljudje zaslužijo. Hočem reči, da to ni kraj, kamor bi ljudje želeli iti po smrti. Mislim, kraj, kamor si želimo iti, so nebesa in ne pekel. Sedaj vas prosim, bratje in sestre, če veste, da ste storili greh, da se danes pokesate tega greha, kakršnega koli že imate kot človek in da predate svoje življenje Jezusu Kristusu in začnete živeti sveto kot Jezus Kristus, da se posvetite in posvetite svoje življenje in dajte najboljše od sebe ljudem, da poskusite živeti iskreno, ne življenje greha, ker vas bo grešno življenje pripeljalo v pekel. Potem mi je Bog povedal, poslal te bom nazaj na zemljo. Tudi, ko se vrneš, se ne boš veliko spomnila. Ne boš se spomnila določenih delov, ker bom iz tvojega spomina izbrisal nekaj stvari, ki so se zgodile. Ker če bi se spomnila podob teh počasti, teh demonov, ne bi mogla živeti svojega življenja in ostati razumna. Vsako noč bi imela nočne more. Torej bom iz tvojega spomina izbrisal ta del, da boš lahko preživela, vendar pa bom pustil določene dele, da se boš nekega dne spomnila vsega, kar se je zgodilo. V enem samem snu, v enem trenutku svojega življenja, ko mi boš predala svoje srce, ko se boš resnično krstila, ko se boš odločila, da mi boš 100% sledila, ta dan ti bom dal sanje, da boš lahko videla ali se spomnila, kaj se je zgodilo. In da boš to lahko pričevala vsem ljudem. Zgodilo se je, bratje in sestre, da sem se vrnila na zemljo in ne boste verjeli, kje sem bila. V mrtvašnici. Res, v mrtvašnici bila sem prekrita z rjuho in uslužbenka si je delala zapiske o mojem stanju, ker sem bila mrtva. In potem sem se zbudila. Uslužbenka je prišla, ko sem odstranila rjuho in je rahlo zavpila ter rekla, kaj se je zgodilo. Rekla sem mi, ne vem, kaj se je zgodilo, živa sem. Rekla mi je, to da bila si mrtva in mrtva si bila že eno uro. Mrtva sem bila celo uro. In rekla sem, dobro vem, da sem bila v Božji prisotnosti, da me je On vrnil sem. In vem, da mi je Jezus dal priložnost, da se vrnem, da bi tukaj na zemlji živela z namenom. Toda, bratje in sestre, takrat se nisem spomnila ničesar drugega, kar se je zgodilo. Edina stvar, ki sem jo lahko spomnila se, je bila to, da sem bila v Jezusovi prisotnosti in to je prisotnost, ki je nikoli ne pozabiš. Jezusova prisotnost je zelo čudovita, ki sem jo občutila v času, ko sem bila v nebesih. Nebesa se ne morejo primerjati z zemljo. Ni lepšega kraja, kot je biti v nebesih, v prisotnosti Boga Očeta in predvsem videti Jezusa. Povem vam, Jezus, njegovega obraza ne morete niti videti, ker je čista svetloba. To je bila čista svetloba, ki je prihajala prav iz njegovih oči. Videla sem njegovo obleko, njegovo belo obleko, ki je bila lepa. In lento, trak čez rame, vijolične barve. Njegove sandale, ki so bile zlata, in njegova dragocena stopala. Stopala in roke, ki so imela znamenje križanja. To je neverjetno, vendar se preprosto stopiš v prisotnosti našega Gospoda Jezusa Kristusa. Nekaj je absolutno neverjetno lepega. In nikoli več ne bi mogla še naprej živeti tako, kot sem živela, preden sem bila v Jezusovi navzočnosti. Biti kristjan je obljuba. To je obljuba sebi kot osebi, da bi izboljšal svoje življenje, da bi sledil 10 zapovedim, da bi na vsak način izboljšal življenje, da bi dal sebe najboljše drugim in da bi Bogu dal najboljše od sebe, ker je Bog v tebi. Jezus je v tebi. Po Jezusu lahko naredimo vse stvari. Po tistem trenutku, ko sem se vrnila, je bilo potrebno 3 mesece, da sem okrevala. Moja glava je bila 3-krat večja od žoge za košarko. Zamislite si, 3-krat večja, bila je ogromna. Moja gigantska glava je bila popolnoma razbita in zdravnik mi je rekel, da so naredili rentgen, naredili so EKG, encefalogram, veliko število preiskav, ter rekli, da nimajo pojma, kako je možno, da govorim, ko imam koordinacijo gibov. Ker bi vsak drug, ki bi šel skozi to, ostal v vegetativnem stanju.
Ne bi mogel govoriti, ne bi mogel hoditi, ne bi mogel ničesar storiti. Lahko bi bil le v prisotnosti Boga. Neskončna ljubezen, ki jo ima On do nas, je, da me je vrnil popolnoma zdravo in pri zdravi pameti. Kako naj povem, da me ni pustil s kakršnokoli poškodbo možganov? Menda sem izgubila veliko krvi, a nisem imela nobene možganske poškodbe. Nisem imela nobenega drugega zloma. Mislim, vse to je bilo nenormalno. Edina stvar je bila, da je bila moja glava zelo velika. Zdravniki niso razumeli ali lahko razložili, kako sem bila živa. V resnici je bil to čudež in verjamem, da je bil to čudež, ker me je Bog sem na zemljo vrnil zdravo in celo. No, vrnila sem se v drugo življenje, toda moje življenje se je popolnoma spremenilo. Čutim, imela sem željo po Bogu, da bi izvedela več o njegovi besedi, začela sem bolj brati. Začela sem preučevati sveto pismo, začela sem obiskovati krščansko cerkev. Pravzaprav sem se vrnila nazaj v katoliško cerkev in hkrati v krščansko cerkev. Bilo je, kot da še vedno nisem prepričana, da moram spremeniti svoje okolje, svojo religijo. Ampak čutila sem tisti klic, da me je klical Bog in rekla sem, v redu, ne vem, kaj je to. Dokler končno po nekaj letih nisem srečala na fakulteti dekleta, spremenila sem glavne predmete in tisti drugi glavni predmet, ki sem ga imela, je bila ekonomija. In na tem predmetu sem spoznala osebo, ki je bila kristjanka. In povabila me je na krščansko srečanje s prebojenjem in mi rekla, hej, hočeš priti v mojo cerkev? Da, rada bi prišla v vašo cerkev. In šla sem in ko sem, nikoli se ne bi spremenila, kot sem se tisti dan. Tisti dan, ko me je Sveti Duh pridobil, sem padla na tla in začela sem jokati. In jokala sem in jokala ter jokala in nisem mogla nehati jokati. To je bila prisotnost Svetega Duha, ki me je v tistem trenutku obkrožal, me ovijal. Rekla sem mi, zakaj tako jokam? In rekla je, to je Sveti Duh. Okej. Rekla sem mi, moram biti krščena in ona mi je rekla, seveda se lahko krstiš, vendar moraš narediti tečaj. Rekla sem, v redu, šla bom na tečaj in začela sem hoditi na tečaj, da bi bila krščena. Mislim, da je trajal 15 dni in po tečaju sem potrdila svojo odločitev, da se krstim. In ko sem se odločila, da se krstim, kaj se je zgodilo v tistem trenutku? Naj grem nazaj na noč pred krstom. Čutila sem prisotnost, ki me je dušila. Ura je bila okoli ene zjutraj in v moje sobi v Kolumbiji je bila popolna tema. Zdelo se mi je, kot da je bil tam nekdo, ki me je davil. Kot da bi me nekdo poskušal utopiti in edina stvar, ki sem jo lahko rekla, je bilo Jezus, Jezus, v imenu Jezusa, ti prisotnost. Demon, ne glede na tvoje ime, ki prihajaš iz jame pekla, moraš takoj oditi. Pustiti me moraš, ne moreš mi škoditi, ne moreš, nimaš oblasti, da bi me ubil, ker je večja Božja navzočnost v meni, kot si ti. Zdaj moraš v Jezusovem imenu oditi in to sem rekla z veliko gotovostjo. Pojdi, demon, pojdi, takoj, zapustil me je. Nisem ga videla, vendar sem čutila, da je bil demon, ki me je davil in me ubijal. Moja soba je bila popolnoma temna, ker je bila noč. Bilo je ob enih zjutraj in čutila sem ta pojavila se je bela svetloba. Moja soba je bila nekako osvetljena z belo svetlobo, sijajno belo svetlobo in zaznala sem ta von. Jasmina, kako rože in rekla sem, wow, to pa diši po nebesih in ponovno sem začutila prisotnost nebes. Toda vtis je bil tako močan, da sem zaprla oči in v tistem trenutku sem vedela, da je bil Jezus prav pred menoj in nisem ga želela videti zaradi intenzivnosti čustev, ki sem jih izkušala, ker me je že drugič rešil. Bratje in sestre, rešil me je smrti in ko sem odprla oči, je že ušel. Vendar sem vedela, da je bil Kristus pred menoj in Jezus me je že drugič rešil, ker bi me sicer demon ubil. Bratje in sestre, mnoge stvari so se mi zgodile v življenju, ko me je demon hotel napasti ali ubiti zaradi mojega pričevanja. Danes pa je za mene velik dan. Izziv mi je, da vam povem to pričevanje danes pred latino skupnostjo,
in pred angliško skupnostjo v Evropski uniji in želim, da vsi sodelujete v tem pričevanju in da veste, da je Bog živi Bog in da je On včeraj, danes in zavedno Bog in če sprejmete Jezusa, boste v svoje življenje privedli mir, živeli boste življenje miru, življenje, ki je resnično iskreno. Če pa se ne odločite, da bi Jezusa sprejeli v svoje življenje, ne boste imeli miru. Ne boste imeli priložnosti, da bi šli v nebesa, šli boste v pekel. To je edina priložnost in prosim vas, da spoznate, da je to, kar se mi je zgodilo, gotovo in resnično. Torej, katerakoli oseba, ki bi bila na mojem mestu, ki bi imela izkušnjo, kot sem jo imela jaz, bi lahko imela enako izkušnjo. Toda, če se pokesate zdaj, bratje in sestre, se tako lahko izognete peklu in zdaj vas prosim, v tem trenutku, ko imate priložnost izročiti svoje življenje Bogu, da molite preprosto molitev in preprosto na glas rečete, Gospod Bog, oprosti mi za vse moje grehe, za vse moje krivice, za vse slabe stvari, ki sem jih storil, za vse slabe misli, ki sem jih imel skozi vse življenje, zaradi vseh napak, ki sem jih storil proti svojim bratom in sestram, zoper sebe. Prosim te iz vsega srca, sveti oče, da mi oprostiš vse tiste grehe in da mi daš priložnost, da vstopim in živim v tvoji slavi. Naj začnem živeti s teboj, Gospod, in odpiram vrata svojega srca in prosim te vstopi, da bi živel v meni in prebival z menoj. Sprejemam te in ti obljubljam, da ti bom sledil do konca svojega življenja. V imenu Jezusa Kristusa. Amen.